Oj, živo, tlele imam zdaj eno zdravilo, ki se uporablja na mest in vege za zdravljenje šizofrenije. Tlele so napisali noter, da je šizofrenija pri odraslih in starejših od 15 let. Je motnja s simptomi, kot so prisluhi, prividi in občutki, ki niso resnični, pa tudi zmotna prepričanja, neobičajna sumničavost, zapiranje vase, nepovezan, zmeden govor in vedenje ter čustvena plitvost osebe. S to motnjo se lahko počutijo tudi depresivne, zaskrbljene ali napete in imajo občutek krivde. Skratka, to je zdaj razlaga za šizofrenijo. Tablete bom zdaj posnel celo deklaracijo. Pol bomo prišli do stranskih učinkov, ki jih pa ni malo. Ni jih malo, ampak jih je zelo veliko. Tale posnetek bo dolg kakšne 7-8 minut. Sporedno z zajemanjem teh tablet, katere proizvaja Krka, poteka študija na pacijentih oziroma na ljudeh, ki so zavedeni pod simptomi šizofrenije. V Ljubljani v Mostah dajejo zdaj Zdaj, tukaj sem se jaz označil, ne. Slinjenje je tudi potem znak za zastrupitev, ne. Zdaj, tukaj so eni podobni učinki kot pri COVID-19, ne. To je samo moja pomba. Kot je okužba dihal. Vidite, občutki podobni kot pri gripi. Zdaj, eden od 10 pacijentov ima 8 novih oziroma 8 bolezni se razvija. Ne? Pri enem od 10 bolnikov. Potem je tukaj pri več kot enem od 10. Potem je pri največ enem od 10 je pa kar 50 novih bolezni človek lahko razvije. In tukaj gre tudi za motnjo menstrualnega cikla in še druge težke nove razvite bolezni, bele krvne krničke. Boste pa prebrali. Skratka, moje mnenje, da se zdravi namišljeno bolezen privide prisluhi z takšnimi tabletami, da imaš lahko tudi 60 novih bolezni. To se mi zdi velik zločin. In to je treba ustaviti. Te tablete sploh ne bi smele biti v uporabi. Niti Invega, niti tele, ki jih zdaj dela Krka. Tlele je cena teh tablet za 3 mesece za določenega pacienta. Tabletka izgleda takole. Zdaj ta pacient, ki je te tablete dvignil, je mogel izpolniti tudi tale vprašalnik v zvezi s koronavirusom 19. Zdaj pa te tablete povzročajo precej podobne simptome kot koronavirus 19. Zaenkrat naj bo to vse, zraven bom prepel še dodatna pojasnila. Skratka,
Če si preberete tole. Ali imate 14 dni povišano telesno temperaturo? Simptomi akutne kašelj, težko dihanje, bolečine, žrelo. To so vse lahko stranski učinki tega le zdravila, ki ni zdravilo. Spremenjen okus in vonj. Sladkorna bolezen, visok krvni tlak. Zanimivo, to je sam za usmeritev. Ampak te tablete pa ni do. Povzročajo ljudem muke, težke muke in sploh ne bi smeli biti v uporabi. In največja laž je pa tukaj, ne, napisana. Zdravilo lahko pomaga oblažiti simptome vaše bolezni in prepreči njihovo ponovitev. Še noben se ni pozdravil, ampak je dobil nove bolezni zraven. Neželeni učinki, tole je največji laž. Kot vsa zdravila, ima lahko tudi to zdravilo neželeni učinki, ki pa se ne pojavijo pri vseh bolnikih. No, tukaj sem vam zdaj povedal, koliko je stranskih učinkov, ki so jih oni razvili, tako so pripisali iz angleščine. Kot vsa zdravila ima lahko tudi zdravilo, to zdravilo neželeni stranski učinki. To ni res. To ni res. Jaz poznam precej zdravil iz lekarne Teta Pihta, ki nimajo niti enega stranskega učinka. In to je laž. In jaz res imam zdravila. Recimo lisičak. Aj, ne bom vam govoril, vse to nima veze. Zdaj pa tako, za jemanjem tega zdravila ne prenehajte, če vam tega ni predpisal zdravnik. Ker se simptomi vaše bolezni lahko ponovijo. Kako pa oni to lahko predvidevajo? Kako oni lahko predvidevajo, da se bojo bolezen pojavila, če nehaš imati njihovo zdravilo? O tem lahko sklepa samo zdravnik. V glavnem, za razpravo tega smrtonosnega tableta in Vega, ki zdaj licenco ima tudi Krka in je to zdaj novo ime, par ni do, skrajšeno, je treba ustaviti. Te zločince je treba ustaviti. Rodomor na psihiatriji s tableti se mora končati takoj.